Pozdravljeni na drugem mežiškem breju, ki nam ga pripravlja folklorno društvo Pušeljc Mežica. Pušeljc nam je prvi mežiški rej pripravil pred približno enim letom. Ampak pogledajte, takrat so bili še v starih cotah. Ponošeni, od molje v požrti. Od pomladi naprej imajo pa nove kostume. In tako so lepi, da jih komaj prepoznaš. Na nocojšnjem mežiškem reju bodo poleg Pušeljca nastopili še pojoči Jagri, Supervice, folklorno društvo Minerali, Rogaška Slatina, pa mežiški frajtonari. Morda še kdo? Morda še kdo? To so vsi. In seveda, prvi pa bodo nastopili Črički, to je naša mladina, otroška folklorna skupina osnovne šole Mežica, ki jo že 14 let vodi učiteljica Polonca Bivšek in letos pri Čričkih poje 13 prvošolčkov, ne poje, pleše 13 prvošolčkov, tudi poje. 10 je deklet in 3 so fantje. In Črički imajo res lepe obleke, poglejte jih. Oblečeni so tako, kot so bili otroci v Mežici oblečeni okoli leta 1909. In to bo njihov prvi nastop. Mislite, da imajo kaj treme? Mislite, da so kaj živčni? Kim pa? Oni to vladajo. Nekaj Čričkov skupaj starši sodeluje tudi pri Pušeljcu in ne bo dolgo, ko bodo tamali prevzeli komando in bodo nadaljevali lepo tradicijo, ki jo negujejo njihovi očetje in mami, in mame. Čričke bo spremljal nekdani Čriček, zdaj pa harmonikar Florian Latinik. Kaj so nam Črički pripravili? Pripravili so odrsko postavitev z naslovom Abraham ima 7 sinov, ritmično igro Križ-Kraš, Zbadljivke in Polštrtanc. Pa še kako presenečenje. Folklorna skupina Črički! Bye.
obiti, da mi-a dat stimile capite. Pastirița ca șupiha, lacina e dată și cu diha. Pastirița, timpul pere, nu ți-e în așa pădere. Încrat e živiva, e na žena. Tosta žena e miva krava. Tosta krava e mea tele. Tele e miu zvon. Pare povesti conț. Ne, ne, nișe conț. Ce e nu bom zaraia? E miro, pa! Ne vedi. Zavedamo dela, ki ga upravljaš za naš Pušec. Želimo ti, da ti moči nikoli ne bi zmanjkalo in se iskreno zahvaljujemo, saj bomo samo na tak način imeli dovolj podmladka. Hvala. Mogoče, a ne, potem tudi pristal pri Pušecu, ker to bo že velik uspeh. Ampak otroci so navdušeni, navdušenje moramo pa ohraniti vsi. Hvala, še naprej korajno. Hvala. Hvala, čučke. Hvala lepa, to so bili čučki, ki jih vodi Pika Polonca Bivšek. Lepo je pogledati otroke, ki tako lepo plešejo. Še posebej, ker so to otroci recesije. Ja, res, otroci recesije. V recesiji spočeti, v recesiji rojeni, v recesiji vzgojeni. Pa vseeno tako nasmejani, a ni to fajn? Mi ta stari se pa sekiramo za stvari, ki si sploh ne zaslužijo tega. No, začeli so naši tamali črički, nadaljevali pa bodo veliki črički. Zdaj bomo na oder povabili enega velikega črička, in to bo Čriček, ki že tretji mandat lepo poje na Trgu Svobode, ena v Mežici. Besedi vabimo župana občine Mežica, gospoda Dušana Krebla. Jurjo, Jurjo, najlepša hvala za tako lepo napoje. Spoštovani, letos v našem kraju praznujemo častitljivo obletnico. 350 let od začetka rudarjenja v mežiških rudnikih.
In pravzaprav smo prav vse prireditve v letošnjem letu posvetili temu jubileju. Menim reči, da je v večino teh prireditev pa tudi današnji Mežiški rej, pravzaprav vključena tudi naša folklorna skupina Mežiški pušilc. In zato jim res, res tudi iskreno čestitamo. Verjamem, da bojo za tako nemo nadaljevali tudi vnaprej, saj je pravzaprav folklora in to, kar oni negujejo, del naše skupne zgodovine kraja, na katero smo še kako ponosni. In kot je rekla Polona, zada nam rastejo že preko črički, ki postajajo vse večji, res imajo že tudi dolgo let vaje za sabo in prepričan sem, da bojo tudi v letih, ki prihajajo, postali del te naše članske skupine Pušilc. Torej še enkrat, iskrena hvala za te po drugo leto delovanja naše skupine Pušilc in želim, da tudi naprej rastejo s tako mero, pa da bo v Mežici še veliko teh mežiških rejev. Jaz sem prepričan, da se v ta naš Pušilc v naslednjem letu tudi vključil tudi še naprej prav pri vsakem dogodku pa dogajanje v kraju, da bo res sestavni del tega našega skupnega, društvenega pa družbenega dogajanja. Vsem, ki bojo danes tudi poleg Pušilca nastopili, pa tudi iskrena hvala, da so se odzvali povabilo. Imejmo se fajn, pa lep večer nam vsem želim. Hvala. Pa da bi le našli kaj prostora v proračunu tudi za naš Pušilc, tako kot ste ga našli doslej. Zdaj bo nastopil zaplesal Mežiški Pušilc, torej folklorna skupina folklornega društva Pušilc. Začeli so pred dvema letoma, goli in bosi, tako rekoč, brez pravih oblek in obutve. Potem pa so se letos pomladi oblekli, kot se šika. Dobili so plesne kostume, ki predstavljajo praznična nedeljska oblačila, kakršna so bila v Mežici, v modi, tam nekje do leta 1935. Še posebej dobro si pogledajte, kako so oblečene plesavke. Ženski kostumi so namreč pravi dokaz, da se naš planet segreva. Ker boste videli, pred 100 leti je moralo biti v Mežici res precej hladneje, ker ženske so res ful dobro oblečene, veste. In za manj boste iskali plesavko, ki bi na primer kazala popek ali ki bi imela globok dekolte. In to je dokaz, ker takratne mrzle zimske temperature Mežiške kaj takega niso dopuščale. Torej, vabeni, da si dobro ogledate njihove super kostume, ker so res zanimivi in skoraj vse imajo oblečeno kot v starih časih. Skoraj vse. Edino, kate imajo z današnjega časa, ampak ti so se itak ne povidele. No, v resnici njihovim kostumom še marsikaj manjka. Naprimer, klobuki in še kak detalj, zato tudi v prihodnje računajo na sponzorje in donatorje, ki so jim že doslej stopili naproti, za kar se jim tudi lepo zahvaljujejo. Pušilc je danes pripravil odrsko postavitev z naslovom Gremo rajat, ki vključuje tudi himno folklornega društva Pušilc in plese Veverca, Pasterica, Zibenšrit, Lesiči rej in ples Zmetlo. Avtor odrske postavitve in vodja skupine je gospod Ervin Čekon. Pušilc! Tukaj se plesalo je.
Prpušelc, odlična predstava. In še nekaj se moram popraviti, ena mi je pokazala tako malo in moram povedati, tudi gate so originali. Isti se. Da, prostite. A ste videli na koncu ples s metlo? Metla je najboljša plesavka. Nikoli ne godrnja, nikoli ti ne stopi na nogo, nikoli se ne zmatra. No, metla pa ni samo odlična soplesavka, ampak je tudi super učni pripomoček. Vse se spomnite, ko so nam starši govorili, če se ne boš učil, boš pa ceste pometal. In pod grožnjo metle so mnogi skapirali poštevanko, vlomke, anatomijo človeka, nemo karta vzhodne Evrope in še marsikaj. Zato je metla tudi odličen učni pripomoček. Zdaj pa na naš oder mežiškega reja prihajajo jagri, mojstri jage, jaga mojstri, jeger majstri, lovske otet, lovske družine, peca, mežica. Lovska, lovska je ta, lovska, lovska je ta, tarara. Pam, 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 pam. Pozdravljeni, 300 kosmatih medvedov, to pa so jagri, kaj, da se reče. Njihov umetniški vodja je Vojko Veršnik, edini, ki ni lovec, se mi zdi, drugače pa sami jagri, sami jagri. Tudi Hubert Simetinger, ki je predsednik okteta, je lovec, ampak če jih preštejete, jih ne naštejete 8, ker so se nažalost v zadnjem času skrčili na sekstet, upajo, da se bojo kmalo okrepili, tako da če je kdo v dvorani, ki ima posluh, ki bi se pridružil, naj se potem po koncu javi. Ker to so čist prijazni možakarji. Ne težijo, ne grizejo, ne streljajo. Mislim, streljajo že včasih, a ne na jagi, ampak drugače so pa prav v redu možakarji, tako da vabljeni. Lovski oktet, lovske družine Peca, Mežica, poje od leta 1983, združuje jih ljubezen do narave in ljubezen do zapete pesmi. Pred kratkim so tukaj predstavili novi CD z naslovom Na lovu. Na lovu je tudi naslov njihove himne, ki jo bodo zdaj zapeli in je besedilo za njo napisala Terezija Jaser, uglasbila pa sta jo Vojko Veršnik in Bogdan Orešnik. Zapeli bodo še Nocoj je pa lep večer, Oskarja Molja, in priredbo ljudske Pobič sem star šele 18 let, ki jo je priredil Jože Leskova. Na vrsti je lovski oktet srečne lovske družine Peca Mežica. Мало, у серце своє.
Slatine. To je folklorna skupina, ki nikoli nima težav s prebavo, kajti prihajajo iz kraja, kjer izvira tale super mineralna voda, Donat MD, ki, kot veste, zaprtost reši z eno potezo. Takole. Exvela. Na tej plastenki, če dobro pogledate, je en možakar, to je pravzaprav bog Apolon, ki kaže svojega bingelna in ima na trebuhu six-packe. Poglejte, takole mišičasti, če še niste vedeli, so tudi plesalci mineralov.
Ampak to se zdaj najbrž ne bo videlo, ker imajo folklorne kostume. Toliko, da veste, s kom bomo imeli na odru opravka v naslednjih minutah. Folklorno društvo Minerali je bilo ustanovljeno leta 1978, vrhunec je skupina dosegla leta 1991, ko so poleg slovenskih plesali še plese vseh tedanjih jugoslovanskih republik. Skupina je bila priznana tako v Sloveniji kot v tujini, gostovala je po mnogih mestih držav bivše Jugoslavije in Zahodne Evrope. Po osamosvojitvi pa so se bolj usmerili na odrske postavitve, ki prikazujejo plese slovenskih pokrajin. Dolgoletni predsednik društva je gospod Janez Čobec, kot umetniški vodja pa se jim je leta 2004 pridružila Katarina Šrimf, ki je kot kostumografinja sodelovala tudi pri nastajanju novih kostumov našega pušeljca. Naslov odrske postavitve, ki nam jo bodo predstavili tile iz kraja, kjer izvira Donat, je Janez in Micka, to sta lepi par. Dogaja se na veselici, kjer se Micka zagleda v Janeza, Janez pa v Micko. To staršem ni všeč, zato jo skušajo na vsak način ločiti, a to jim uspele za kratek čas, kajti ljubezen premaga vse. Janez in Micika na koncu le uspeta pobegniti od radovednega občinstva in strogih staršev. Videli bomo vzhodno-štajerske plese Krajcpolko, Kepinpolko, Cvajšlit na valček, Trojke ter pesmi Mici, Mici, Micika ali bi rada ti moža in ti si moja, jaz bom tvoj. S to postavitvijo se je skupina letos uvrstila na državno srečanje folklornih skupin v Sežanu. Uživajte torej v predstavi Mineralov, jaz pa grem na stranišče, kaj ti to načeljuje. Mici, Mici, Micika, Mici, Mici, Micika, ali bi rada ti moža, mami, mami, mamica, kaj pa za enka. Mici, Mici, Micika, ali bi rada žnidarja, mami, mami, mamica, žnidarja pa ne, žnidarja. Thank you.
Sina peči jasna klet, to pač ne bo vrti grek. In Janezu, ki sta potem srečno živela do konca svojih dni. Ples je zelo pomemben del življenja. Dekleta imajo sploh rada, če znajo fantje dobro plesati. Tisti fantje, ki ne znajo plesati, si težje najdejo punco, veste. Zase lahko na primer rečem, da je glede na moje plesno znanje pravi čudež, da sem se uspel poročiti. Kaj hočemo? Nekateri osvajajo s plesom, drugi pa z jezikom, ali pač kako več jim znaš. Ne? Če ne znaš plesati, je zelo fajn tudi, če znaš igrati na kakšen inštrument. Na harmoniko zadnje čase tudi močno trzajo punce, veste? Na frajtonarco še posebej. Tega se dobro zavedajo tisti, ki bodo nastopili zdaj. To so mežiški frajtonari! Igrat frajtonarco, to še ne pomeni, da ne znaš plesati, da ne bo pomote. Mežiški frajtonari znajo tudi plesati. Špilajo že tretje leto.
in so prav fletni, morate priznati. Prav lepo. Sama mladina, pa en stari kres vmes, a? Saj ni še tako star. Ma manj sivih glasi kot jaz. Klarinetist Vinko Navršnik je ponavadi tudi zraven, ga danes ne vidim. Taki pa je, je pa Janez Orešnik, je tudi njihov vodja. Frajtonarji so stari od 11 do 45 let. Najlepši članici mežiških frajtonarjev pa sta Lucija in Tjaša. Zaigrali nam bodo od Franca Miheliča ob koncu tedna in Avsenikovi Kmetič praznuje in na roble. Mežiški frajtonarji.
Hvala lepa mežiškim frajtonarjem. Zdaj, ko sem jih gledal, sem dobil eno idejo. Morda bi si mežiški frajtonari lahko na mehove svojih harmonik napisali občina Mežica. In potem bi med igranjem raztegovali občino narazen in skupaj, narazen in skupaj. In potem spodaj pisalo najbolj fleksibilna občina. Ali pa bi kar podobo župana dali na me. Ali bi pa Kremlja raztegovali pa ga gnetli narazen skup. In bi pisalo najbolj fleksibilni župan. Kot ideja samo, ne vem, če bodo uresničili. Čeprav, kolikor vidim, župana je kar navdušen, mogoče pa bo. Kot ideja. Zdaj pa nam bodo spet zaplesali naši nasmejani prijatelji iz Rogaške Slatine, folklorno društvo Minerali. Predstavili bodo odrsko predstavitev Slatinski plesi. Videli bomo plesno zabavo, ki je bila v navadi ob nedeljah pri kakšnem pušenšanku ali v gostilni. Na takšni zabavi so skupaj plesali tako mladi kot stari, plesi marš, mazurka, špicpolka in štajriš so sicer v takšni obliki poznani po širši vzhodni štajerski, a melodije, ki jih je igral priznani godec iz Rogaške Slatine in kostumi, ki ponazarjajo oblačilno kulturo prebivalcev Rogaške Slatine in okolice na začetku 20. stoletja, naredijo te plese za slatinske plese. Postavitev je nastala na podlagi terenskega dela, pri katerem so sodelovali tudi z Mirkom Ramovšem, ki je na to podal tudi osnovne ideje za postavitev. S to postavitvijo se je skupina leta 2010 uvrstila na državno srečanje odraslih folklornih skupin v Beltince. Za vas plešejo Minerali. Bye.
hvala lepa mineralom. Zdaj pa bodo na oder prišle babice. Babice, ki zažigajo na odru. Babice, ki so na odru vun z Hudiča. To je Pizza Band iz Dravograda. Spoštovane bice, veste, kaj mi najprej pade na pamet, ko vas takole pogledam? Stara koka, dobra supa. Ta rek lahko razumemo kulinarično, lahko pa tudi kot življenjsko izkušnjo s takšno gospo bogatejšega emša. Stara koka, dobra supa. Pizza Band je del društva invalidov Dravograd. Muzicirajo že dobri dve leti. Skupino se stavlja 7 babic. Če ima katera bica gužvo, potem je Nina nastop in potem nekako zimprovizirajo, tako bodo tudi danes naredile. In kot lahko vidite, igrajo na posebne inštrumente. To so melodični in spremljevalni rok, čarobna piščal, trobifon. Kje je trobifon? Trobifon. Ja, to je tako, se spreminja. Ritmični tamburin in bas troblja, to so njihovi inštrumenti. Delujejo pa medgeneracijsko, saj sodelujejo z vrtci, šolami, domovi za starejše in skupinami oseb s posebnimi potrebami. Njihovi nastopi imajo sporočilno in dobrodelno noto, ohranjati slovensko pesem in jo širiti na mlajše rodove, starejši pa spodbujati življenjski optimizem in pozitivno nostalgijo. Vodi jih Irena Tore. Za vas poje in igra Pizza Band. Yeah.
Naše pesmi pripovedujejo o našem delu, o naših krajih, o naših ljudeh. In tako je tudi ta pesem, ki smo jo pravkar zapele. Mi kar pravimo, da je to naša himna. Napisala jo je naša šefica Irena in jo zelo rade prepevamo. Naslednja pesem pa je po Hribovskih cestah, pa Furati je pa je. Lansa mi kupon.
besedila, pesmi včasih priredimo tudi kar po svoje. Tako da štima, včasih pa da se rima. Tako je tudi naslednja pesem Ljubček moj lahko noč. Kot ste slišali, to je bilo Pol tone pici zdravja.
Za konec pa nam bo še enkrat zaplesal domači pušelc, z katerega predsednica je gospa Mihaela Brezovnik. Začeli so pred dvema letoma, štirimi člani, zdaj jih je že 37, od teh 37 članov pa pleše samo 8 parov. Ampak da ne boste mislili, da jih samo polovica pleše, druga polovica pa afne gunca. Je pa folklorno društvo zahteva ogromno energije in ogromno časa, zato se še posebej zahvaljujemo tudi vsem tistim, ki jih ni videti na odru, pa so za pušelc prav tako zelo dragoceni. Pušelc predstavlja tudi pravo sožitje generacij, najmlajši člani so stari šele 6 let in uživajo v plesu s svojimi starši, potem so v pušelcu tudi dekleta, ki bodo počasi v puberteti in si že mozolje stiskajo, pa vse do tistih, ki so stari 63 let, torej to so najstarejši člani in članice pušelca. Zdaj nam bodo za konec mežiškega reja zaplesali venček koroških, ki je sestavljen iz plesov mazurka, Eins Polka, Der Bayricher in Štajrišev s petjem. Folklorna skupina Pušelc pod vodstvom Ervina Čekona. Thank you.
jaz. Oh, ki je moj poveč, oh, ki sem pa jaz. Imamo še ravno toliko časa, da malo predstavimo tale pušelc. Vas zanima, iz katerih krajev prihajajo posamezni plesavci in plesavke? Boste rekli, ne zanima, saj so vsi iz Mežice. Pa so res vsi avtohtoni mežičari? So res? Stopite naprej, prosim, tisti, ki ste avtohtoni, torej v Mežici rojeni, v Mežici otroštvo preživeli, stopite naprej. Ne rojeni, v Mežici preživeli otroštvo, koliko vas je? Poglej to, komaj štirje, kaj pa vsi ostali, vsi ostali ste pa ekonomski emigranti, ali kaj?
Begunci, ne, zakonski emigranti, ker so si našli punco ali pa fanta, se mi zdi. No, zdaj smo jih malo še takole spoznali. Hvala na koncu torej mežiškemu pušilcu, ki ga vodi gospod Ervin Čekon. Na koncu mežiškega reja pa bomo na oder povabili vse, ki so nam pripravili ta poskočen večer. Prvi so nastopili črički, ampak večina čričkov je zdaj že odšla spat, se mi zdi, tako da jih zdaj ne bomo posebej vabili, nekaj pa, kot vidite, je še na odru. Potem pa vabimo lovski oktet lovske družine Peca. Pušelc za spomin. Nastopili so tudi folklorno društvo Minerali iz Rogaške Slatine. Na oder vabimo mežiške frajtonarje. In na oder vabimo tudi Bica Band iz Dravograda. Pa povabilo velja še za vodjo folklorne skupine Pušelc, gospoda Ervina Čekona. Pred koncem smo, bi še morda kdo želel kaj povedati, ampak samo, če imate kaj pametnega za povedati, ne zdaj kar tako. Kdo bi še rad povedal? Lep dober večer vsem skupaj. Najlepša hvala za povabilo, da smo se z Rogaške presvetili tole gor k vam. Tako bilo je zelo zanimivo, zelo super. Čeprav pijemo donut, smo pa tudi za druge stvari. Najlepša hvala. Se iskreno zahvaljujemo vašemu folklornemu društvu. Vidi ste, vaše ime je Minerali, da ste že dolgo skup in da lahko delate salte po odru. Ko bojo naši črički zrasli, bomo tudi mi delali salte na odru. Hvala. Tule imamo eno knjigo izpod Pece. Tako tisti, ko pride sem, naj ne bi šel brez te knjige domov. Hvala. Ja. Gospod Župan, ste še z nami? Ja. Ja, prosim vas, pridružite se nam na odru. Hvala. Hvala. Najstarejši črič, največji črič. Vseh, ki si zaslužijo našo zahvalo, sprejmite ta skromen šopek. Največja zahvala gre vsekakor občini in komunali. Iskreno se vam zahvaljujemo in vas še naprej prosimo za tako sodelovanje. Hvala. Ja. Naj izkoristim priliko omeno kompletnega auditorija, najlepše hvala za prijeten večer in še res na veliko, veliko mežiških rejev. Hvala. Hvala. Da ne prišlo še kot malo še nekaj besed za Bica Band. Iskreno se vam
vam zahvaljujem, da ste se odzvali našemu povabilu. Obljubimo vam, da v primeru, ko nas bote rabili, pridemo z veseljem. Ker tako veselje, ko ste nam naredili, mislim, da je povedal aplavz. Hvala vam. Brez vas skor ne znamo predstavljati ene proslave v Mežici. Zahvaljujemo se vam, pa upam, da bomo še naprej tako dobro sodelovali. Tudi vam, dragi pevski zbor Oktet Peca, iskrena hvala, upam, da bomo še dobro sodelovali naprej. Potekala, se pa moramo vsekakor zahvaliti Juri tebi. Hvala, hvala, da si nas tako razveselil. Evo, punce, pa mi prosim, dajte pa predajaj mikrofon. Hvala lepa. Spoštovana publika, najbrž ste opazili, da za drugi mežiški rej ni bilo nikakršne vstopnine. Kar pa seveda ne pomeni, da tudi istopnine ne bo. Pa smo vas, kaj? Se ne bo istopnine. Radi bi vas samo spomnili, glede na to, da Pušelc še nima čisto kompletnih kostumov, vabi radi samo spomnili na tistega prašička, ki je čakal ob vhodu. Čaka še zdaj. Tako da, če vas kaj žuli po žepih, lahko vržete van, ker mi si želimo, da bi ta prašiček eno veliko prase postal, veste. Tako, zdaj smo pa res že na koncu. Drugi mežiški rej je končan. Hvala folklornemu društvu Pušelc, ki ga je pripravilo. Hvala vsem, ki jih podpirate. Hvala vsem nastopajočim in hvala vam, spoštovana publika, za pozornost. Na koncu vam bodo skupaj zapeli pesem Prav lepa je koroška fara. Potem pa bomo počasi odplesali domov. Doma pa bomo še naprej plesali tako, kot bo žena žvižgala. Adio!